Gledate Temo dneva na Novi24TV. Z vami je Luka Svetina. V temi dneva predsednik vlade Janez Janša je po torkovem obisku v Kijevu pri ukrajinskem predsedniku Volodimirju Zelenskemu v središču pozornosti svetovne javnosti. Tokrat je spregovoril v ekskluzivnem intervjuju za britansko televizijsko hišo BBC. Premier ob povratku v Slovenijo nocoj prihaja tudi v naš studio. Poznaj bomo gostili tudi ministra za digitalno preobrazbo Marka Borisa Andrijaniča. Se je vlada potrdila 25 novih ukrepov strateškega sveta za digitalizacijo, ki med drugim prinašajo dostop do širokopasovnega interneta visokih hitrosti, pa tudi digitalizacijo sodstva, digitalizacijo pridobivanja vozniškega izpita in celo e-volitve. Dober večer. Predsednik vlade Janez Janša je po torkovem obisku v Kijevu pri ukrajinskem predsedniku Volodimirju Zelenskemu v središču pozornosti svetovne javnosti. Tokrat je spregovoril v ekskluzivnem intervjuju za britansko televizijsko hišo BBC, v katerem se je dotaknil vsebinskih vprašanj, s katerimi so se ukvarjali ob obisku ukrajinske prestolnice. Med drugim o različnih sankcijah, vseh vrstah pomoči Ukrajini, humanitarni pomoči in pomoči beguncem, o tehnični in tudi vojaški pomoči. Pogovarjali smo se tudi o prihodnosti in možnem okviru za trajen mirovni sporazum, je Janša povedal za BBC. Na vprašanje, ali bi se morala Ukrajina pridružiti Evropski uniji, je odgovoril pritrdilno. Po mnenju Janše se je tudi potrebno nehati pretvarjati, da so sedanje razmere normalne in da za vstop v eno od teh zvez potrebujemo leta in leta pogajanj. To je strateška odločitev, za Ukrajino članstvo v Evropski uniji predstavlja varnost, ki je institucionalna, kar je treba spoštovati. Kot izredno pomembno pa je Janša izpostavil, da tudi ostali voditelji držav obiščejo Ukrajino in ji izkažejo podporo. Kot je dejal, je bil prvi predlog, potem ko so se skupaj s poljskim in češkim premijejem vrnili iz potovanja, da mora Evropska unija poslati svojega predstavnika nazaj v Kijev, da bo tam nekdo, ki jih lahko fizično zastopa. Na novinarsko vprašanje, kako je deloval Zelenski, pa je Janša odgovoril, da zelo utrujeno, vendar pa ima hkrati tudi ogromno energije in da izžareva odločnost celotnega naroda, zato ga podpira več kot 90% Ukrajincev. No, na studiju se mi je zdaj pridružil predsednik vlade, gospod Janez Janša. Dobro večer. Dobro večer. Najprej samo takole za predstavo gledalk in gledalcev. Sestali ste se s predsednikom Zelenskim. Kako iz varnostnega vidika, kako zaskrbljujoče je bil vaš obisk v Kijevu? Oboroženi spopadi potekajo samo nekaj kilometrov proč, ne? Glejte, potovanje v Kijev je precej bolj varno, kot je recimo poročanje vaših kolegov z bojišč, ne? Ker praktično v Ukrajini vsak dan koga ubijajo. S tem, da pač mi smo imeli organizirano podspremstvo, ne, oni pa nimajo nič, ne, tako da z tem varnostnim vidikom, kljub temu, da seveda to brez neke nevarnosti ni, se vseeno pretirava. Dejstvo je, da je v vsem tem času, treh tednov, ko poteka ruska agresija na Ukrajino, Kijev zapustilo skoraj milijon civilistov, ne, se pravi, ne, so vlaki vse skozi vozili in še vedno vozijo. In Kijev je napaden z vzhoda in zahoda, z juga, ne. Kijev je veliko mesto, ima več prebivalcev kot cela Slovenija. Kijeva s temi enotami, ki jih ima Rusija, danes v Ukrajini ni možno zasesti, če se mesto brani. Zdaj, slovenski nekateri mediji so poročali, da uradnega mandata vi trije predsedniki niste imeli. Kaj pravzaprav to pomeni? Saj je bilo vse skupaj usklajeno s predsednico Evropske komisije in Evropskega sveta? Jaz ne vem, kakšen mandat bi mi potrebovali, ne. Mi smo šli kot predsedniki vlad držav v okviru neke inicijative, ki se je obravnavala na Evropskem svetu, ki bo imela svoj follow-up, nadaljevanje. Nismo mi edina delegacija, ki je prišla v Kijev po začetku agresije. Smo prva, ne, že mislim, da danes je bil tam turški znani minister, predsednik mednarodnega Rdečega križa, enkrat so ugotovili, da se da. Tudi prej bi se dalo, jaz sem to predlagal že več kot teden dni nazaj,
ampak je trajalo, preden se je vse uskladilo. Za Ukrajino to pomembno, ne? Še bolj kot je bilo za nas pred 30 leti, takrat k nam ni nišče prišel. Pri njih je bilo pa še slabše, njih so zapuščali. Ne? Ukrajina je suverena, mednarodno priznana država. Ukrajina je imela eno največjih zalog jedrskega orožja, pa se je temu odpovedala za mednarodne garancije, da jih nihče ne bo napadil. Ne? Zdaj jih je nekdo napadil. In še prej jih je nekdo napadil, ne? So se procesije diplomatskih predstavništev, predstavništev mednarodnih institucij, multinacionalk, ne, selile iz Kijeva. Ne? Nekateri tudi Združene države so pozivali predsednika vlado, naj se umakne. Ne, ker niso verjeli, da se bo Ukrajina obranila. Ukrajina se bo obranila, Rusija te vojne ne bo dobila. Ne. Tukaj je vprašanje, kakšne bodo žrtve, kakšna bo cena in kako trden mirovni sporazum je možnost skleniti potem, da se še naslednje generacije ne bodo ukvarjale s posledicami nedokončanega dela. To, kar je treba zdaj urediti, bi morali pred 30 leti po razpadu Sovjetske zveze, takrat je bilo potrebno to varnostno arhitekturo Evrope dokončati, zastaviti na novo, tudi Rusijo vključiti, ne, pa se jo je malo kot kolonijo. Ne. In to, kar zdaj spremljamo v Rusiji, je deloma podobna reakcija, kot je bila v Nemčiji po prvi svetovni vojni. Se pravi, ni izključno kriv, da samo na eni stvari, na eni strani za situacijo, ki je nastala. Za agresijo na suvereno državo, za pobijanje civilistov, za trpljenje milijonov ljudi, desetin milijonov ljudi, pa je izključno odgovorna Rusija. Poglejte, gospod predsednik, saj ste že na Twitteru, ne, zapisali, ko ste bili na poti v Kijev, ne, da je v bistvu vaš obisk tudi neko sporočilo, ne, solidarnosti z Ukrajino, da spada v evropsko družino, ampak če gledava nekoliko širše, kaj ste s tem obiskom v bistvu dejansko želeli doseči in kaj lahko dosežete pri morda nekem premiku naprej k premirju in koncu tega nasilja? Jaz mislim, da smo dosegli to, da so Ukrajinci, ne predsednik vlade pa države, ampak ljudje na nek način videli, ne, da niso zapuščeni v tem smislu, da jih vsi podpiramo nadaleč. Ne, smo jih pa vsi zapustili, samo Poljska pa Vatikanska ambasada, ne, so ostale od evropskih držav. Čeprav leti v centru Kijeva, semafori delajo, luči gorijo, izložbe so osvetljene, kavo lahko spiješ. Ne, res je policijska ura in civilistov je zelo veliko zapustilo Kijev, ampak Kijev je daleč od poraženega ali pa zasedenega mesta. Tako da, že ko smo prišli na ukrajinski vlak, ne, osebe na vlaku, sprevodniki, pa carina, pa meni stražniki, pa to, ne, ne samo na obrazih, odkrito so rekli hvala, ne, se je videlo, da jim to nekaj pomeni. In mi, ki smo bili osamljeni v času, ne, ko smo se borili po razglasitvi samostojne države z jugoslovansko armado in ni bilo nobenega ministra, nobenega predsednika vlade, nikogar k nam, in se spominjam, kako smo bili hvaležni nemškemu znanemu ministru, ki je vsaj do Celovca prišel, da se je sestal z našim znanim ministrom, ne, mi to razumemo, ne, mogoče nekdo drug ne. In ta obisk je pač obrnil trend. Ne. Prej so vsi odhajali, ne, zdaj mislim, da bo Evropska unija poslala nekoga kot predstavnika nazaj, pa tudi Slovenija bi morala najti enega pogumnega diplomata, prostovoljca, pa tudi druge države. Če lahko Vatikan, če Turčija, če Poljska, ne vem, zakaj drugi ne bi mogli. Ne. Tukaj gre za neko gesto, ki je enako pomembna, kot so ostala materialna pomoč, ki jim dajemo. Če zaključiva tale kratek pogovor še z vprašanjem oziroma z vašo oceno, kako blizu smo koncu prelivanja krvi po vaše? Zdaj, če smo povsem realni, je pač situacija takšna, kot je bilo v Sloveniji ali pa marsikje drugod. Ko ruska vojska ne bo videla oziroma ko pač vodstvo, se ni vojska odredila te agresije, Putin in njegov krok je to naredil, ko bodo videli, da ne more več napredovati in zadnji teden so zelo malo, potem bodo pripravljeni na pogajanja. Ne. Kdaj pa bodo pripravljeni na pogajanja, pa bomo videli potem, ker bodo pristali na prekinitev ognja. Ne. Dokler se strelja, dokler se ubija, dokler se ruši mesta, dokler ni prekinitve ognja, dokler orožje govori,
to niso resna pogajanja. To samo Rusija hoče, da so kamere obrnjene nekam drugam, ne pa v Mariupol, ker umirajo civilisti. In glede na to, da zdaj velik del sveta verjame, da se bo Ukrajina ubranila in je pripravljen pomagati, jaz mislim, da smo relativno blizu te točke. Ne? Če bomo tisti, ki lahko, naredili vse, kar lahko naredimo. Bo treba Putinu delno popustiti ali ne? Jaz mislim, da je stvar zelo preprosta. Če bo Putin pristal na pogajanja v bližnji prihodnosti, ne, dokler še ima neka izhodišča, ne, da temu rečem, rekel z neprimerno besedo, potem je nek way out. Ne. Če bo to trajalo dlje časa, potem pa se zna z njim končati tako, kot se je v kakšni bolj oddaljeni ruski zgodovini zgodilo z njihovimi cari. Je pa ta čas zelo pomemben, zaradi tega, ker ljudje umirajo. Veste, vsaka minuta, zdaj tam, ko smo bili, se nam pač pokazali zelo pretresljive prizore, kaj se dogaja z ljudmi v Mariupolu in nekaterih drugih manjših krajih, ki so pač oblegani. Ruska vojska je približno takšna, kot je bila jugoslovanska armada. Ne. Velik tankov, velik navidezne ali pa tudi dejanske ognjene moči, pa zelo nizka morala in pač odaleč strele uničujejo. Za osvojiti branjena mesta pa rabiš pehoto, ne. Rabiš vojake, ki so pripravljeni tvega tudi umret. In Ukrajinci so nam rekli, da se to dogaja predvsem tam, kjer ne, so v ruskih enotah bodi si Čečeni, bodi si nekatere vojaške enote iz Daljnega vzhoda, pa plačanci. Tam, kjer so pa ruski regruti, pa tega praktično ni, je tudi veliko vdaj, dezerterstva. In eno od vprašanj, ne, ki je tudi na mizi Evropske unije zdaj, ali omogočiti ruskim vojakom, ki v Ukrajini dezertirajo azil, ker če se bodo vrnili nazaj, ne, potem jih tam verjetno čaka precej kruta usoda. Najlepša hvala za vašo pojasnilo. Hvala. Nova tema, ukrepi za digitalizacijo, ki jih je vlada potrdila lani, se uspešno uresničujejo. Rezultati so že vidni. Slovenija se je prvič povzpela nad povprečje po evropskem indeksu digitalizacije. A ker so cilji še bolj ambiciozni, je strateški svet za digitalizacijo pripravil novih 25 ukrepov, je po današnji seji vlade povedal minister za digitalno preobrazbo Mark Boris Andrijanič. Med njimi je do leta 2026 vsem gospodinstvom omogočiti dostop do širokopasovnega interneta visokih hitrosti, ter tudi pokritost velike večine prebivalstva in ključnih prometnic z omrežjem 5G. Referendume in volitve naj bi po novem izvajali elektronsko. Novi ukrepi so predlagani v zdravstvu in šolstvu. Vrsta rešitev se nanaša tudi na izboljšanje uporabniške izkušnje. Čaka nas torej tudi digitalizacija sodstva, digitalizacija pridobivanja vozniškega izpita in očitno celo e-volitve. No, na studiju se mi je zdaj pridružil minister za digitalno preobrazbo, gospod Mark Boris Andrijanič. Dobro večer. Dobar večer tudi vam. Strateški svet torej je pripravil 25 novih ukrepov za digitalizacijo. Danes so bili potrjeni na vladi. Kaj teh 25 ukrepov pravzaprav prinaša? Kaj so tiste najbolj zanimive stvari za naše gledalke in gledalce? Tako je. Gre za drugi paket ukrepov strateškega sveta, ki smo ga oblikovali v okviru 7 delovnih skupin. Gre pa za ukrepe, ki bodo pomembno prispevali k digitalizaciji javne uprave, zdravstva, izobraževanja, gospodarstva in pa družbe kot celote. Danes so bili ti ukrepi sprejeti na vladi, prinašajo pa marsikaj novega. Na področju javne uprave in digitalne družbe smo si zadali, da bomo do leta 2026 pokrili vso državo s širokopasovnim internetom visokih hitrosti. To pomeni, da bo vseh 108 tisoč gospodinstv, ki je še danes brez hitrega interneta, dobilo bodisi satelitski priključek ali pa optični priključek za gigabitni internet. Potem prinaša ta paket tudi digitalizacijo sodstva. To pomeni, da želimo omogočiti spletno predvajanje sodnih obravnav in pa spletno arhiviranje sodnih zadev.
To pomeni, da bi lahko s tem bistveno povečali transparentnost poslovanja sodišč in s tem, upajmo, tudi povišali zaupanje ljudi v sodišča. Ja, pa še kup drugih stvari, ne? Tukaj je govora tudi poleg digitalizacije sodstva o na nek način digitalizaciji volitev in referendumov. No, kaj pa bi to pomenilo, na kakšen način bi se volitve lahko izvajale elektronsko? Tako je, predlagamo postopno in pa premišljeno uvajanje e-demokracije. To seveda ne pomeni, da bomo uvedli e-volitve čez noč. Najprej moramo začeti digitalizirati razno razna volilna opravila. Predlagali smo, da začnemo z digitalizacijo volilnih imenikov, kar bi prineslo to, da bi lahko oddali svoj glas praktično kjerkoli, skratka ne bi bili več vezani na svojo volilno hišico. Prav tako pa želimo v prvi vrsti omogočiti e-volitve državljanom, ki živijo izven naših meja in jim s tem olajšati volitve. Je pa to vprašanje, ki ni vezano samo na tehnologijo, ta danes že v veliki meri obstaja, ampak predvsem na zaupanje državljanov. Tako da bo nujna široka, javna in pa tudi politična razprava o tem, predvsem pa bo važno, da bo ta sistem odporen na takšne in drugačne kibernetske napade in grožnje. Vse to sem želel vprašati, ne, kakšni pa so varnostni pomisleki pri uvedbi e-volitev, ne, glede na vse te hekerske napade, katerim smo pričali v zadnjem času. Te pomisleki so še posebej v teh časih precejšnji. In to je tudi razlog, zakaj zgolj ena država v Evropski uniji pozna e-volitve. Katera je pa to? To je Estonija. In Estonci imajo tehnično rešitev, ki je odporna na takšne ali drugačne grožnje in po njih bi se tudi zgledovali. Ampak še enkrat, to bo dolgotrajen proces, predvsem bo potrebna široka razprava in pa konsenz glede tega, da vsi skupaj v tak sistem na koncu tudi zaupamo. Ko takole prebiramo danes potrjene ukrepe, ne, mi morda pade v oči tudi ta o na nek način digitalizaciji e-kartona pacijenta. Kako pa bo to izgledalo, gospod minister? No, prav na področju zdravstva imamo največ ukrepov. To ni nič čudnega, saj je to področje tisto, ki smo ga morda v preteklosti najbolj zanemarjali, ko gre za digitalizacijo. No in v tem drugem paketu predlagamo prav to. Celovit e-karton pacijenta, to pomeni, da bi vse podatke pacijenta združili na enem mestu in da ne bo več treba prekladati papirnitih mapic od zdravnika do zdravnika, ker bi te podatke enostavno potovali z vami. Je pa zato potrebnega kar nekaj dela in pa prenova celotnega sistema. Predlagamo tudi uvedbo sistema, s katerim bi lahko bolj učinkovito upravljali zdravstvenim osebjem. Vemo, da v velikih zdravstvenih zavodih organizacija dela ni najboljša, no in prav s tem sistemom bi to poskušali urediti. Teh predlogov na področju zdravstva je pa še marsikaj. Digitalizacija, recimo, predpisovanja zdravil ali še kaj drugega? To je zelo pomembno. Ne? Danes takšnega sistema nimamo, čeprav ima več kot polovica prebivalstva predpisana takšna ali pa drugačna zdravila. Namreč na ta način bi lahko na enem mestu spet znotraj istega sistema zdravila predpisovali, zdravniki bi pa tudi imeli vpogled v to, kakšni so stranski učinki različnih zdravil, ki jih predpisujejo, kar pomeni, da bi se lahko izognili kombinacijam, ki so dejansko za pacienta škodljive. Skratka, s tem sistemom bi povečali transparentnost uporabe zdravil, pa hkrati tudi optimizirali njihovo predpisovanje, da bodo čim bolj varne za pacienta. Poglejte, se ideje so čudovite, ne? Dobro se sliši vse skupaj, ampak pravite, pri nekaterih ukrepih bo potrebno marsikaj prenoviti. Koliko časa pa bo to vzelo, da bo to v praksi zaživelo? Poglejte, naš cilj je, da se do konca tega desetletja prebijemo med 5 najbolj digitalno naprednih držav v Evropski uniji. Zdaj, ko smo sprejemali prvi paket ukrepov lanskega junija, smo šli nemudoma na delo. Zato je bila tudi ustanovljena vladna služba za digitalno preobrazbo, ker smo rabili enoten organ, ki bo vse te ukrepe čim bolj učinkovito uresničeval. Do sedaj smo jih uspeli uresničiti že več kot polovico. Skratka, do konca tega mandata bomo uresničili več kot 20 izmed 40 ukrepov, ki sodijo v prvi paket. Skratka, dokazali smo, da se da relativno hitro narediti veliko, tudi v državni upravi, a z drugačnim pristopom. S precej bolj podjetnim, agilnim in pa učinkovitim delovanjem, zato je pa seveda potrebna mlada ekipa. Vesel sem, da imam neverjetno zagnano in pa mlado ekipo, ki premika meje mogočega znotraj in zunaj državne uprave. Tako da ja, nekaj časa bomo vsekakor potrebovali, ampak ne govorimo o letih, temveč mesecih. Strateški svet,
število članov narašča, kako to izgleda, kako delujete pravzaprav, kako se dogovarjate. Imeli ste tudi nekaj odhodov političnih, se mi zdi, ne v preteklosti. Imeli smo samo en odhod, pa ogromno prihodov. Tako da, ko smo ustanovili strateški svet, nas je bilo nekaj več kot 30, danes nas je že 60. Tako da sem izjemno ponosen, da so med nami najboljši slovenski podjetniki, inovatorji, raziskovalci, tudi izobraževalci, predvsem ljudje, ki imajo bogate izkušnje iz tujine in v tem svetu delujejo povsem brezplačno. Tukaj smo zato, da pomagamo Sloveniji. Delujemo v okviru teh 7 delovnih skupin. Te predlogi pa so nastajali zelo složno, tekom številnih diskusij in pa izvedbenih načrtov. Ja, ko ste omenjali te delovne skupine, ne, ena mi takole pade v oči, ne, delovna skupina za zelene tehnologije. Mislim, da ste sprejeli 2 ukrepa znotraj te skupine, ne, tudi danes na vladi sta bila potrjena, za kakšna ukrepa gre. Tako je, gre v bistvu za najnovejšo delovno skupino, ustanovili smo jo konec lanskega leta na predlog predsednika republike. Jaz sem mu za ta predlog hvaležen, mislim, da je zelena prihodnost izjemnega pomena in te prihodnosti enostavno brez digitalizacije ne bo. Zato gre digitalizacija z zelenim prehodom z roko v roki. Predlagali smo 2 ukrepa in sicer okoljsko ocenjevanje in pa vrednotenje podjetij. To pomeni, da bi se podjetja po zgledu finančnih bonitetnih ocen prijavljala oziroma borila tudi za okoljske bonitetne ocene oziroma rankinge in če bi imele dobre rankinge, se pravi dobro okoljsko poslovanje, bi bile deležne tudi takšnih ali pa drugačnih ugodnosti. Drugi ukrep je pa platforma za upravljanje z industrijskimi ostanki in pa odpadki. Na ta način želimo zmanjšati količino teh odpadkov in zagotoviti, da se čim bolj uporabijo v proizvodnem in siceršnem procesu. Gospod minister, morda še tole vprašanje, ne, zdaj 40 ukrepov je že bilo na vladi potrjenih v tistem prvem paketu, koliko teh je realiziranih, ne, kako je z virtualnim okencem, digitalnim bonom, recimo, to sta 2 ukrepa, ki sta bila v javnosti najbolj zanimiva. Kot rečeno, do konca tega mandata bomo realizirali več kot polovico teh ukrepov, 13 jih je že za nami, 8 jih še lovimo v naslednjih 2 mesecih. Kot ste dejali, je naš glavni ukrep digitalni bon oziroma digitalno pismenovanje prebivalstva. Vesel sem, da je bil pred nekaj tedni sprejet zakon o spodbujanju digitalne vključenosti, ki prinaša brezplačne tečaje digitalnih veščin za prav vse generacije, prinaša pa tudi digitalne bone za nakup računalniške opreme v višini 150 evrov. Skratka, na ta način bomo zagotovili, da bo čim večji del Slovenije digitalno vključen. Virtualno okence? Virtualno okence smo zagnali pred nekaj meseci. To pa pomeni, da lahko prek varne audio-video povezave uredite celo vrsto upravnih zadev s vašo upravno enoto. Zaenkrat deluje še v omejenem obsegu, cilj pa je, da v naslednjih tednih razširimo nabor upravnih zadev, ki jih lahko na ta način urejate, pa tudi število upravnih enot, ki takšno upravno okence ponuja. Gospod minister, hvala za vaše pojasnilo. Hvala lepa za povabilo v studio. Oddajo zaključujemo z novico, da so cene surove nafte na svetovnih trgih v zadnjih dneh padle. Zalog naftnih derivatov pa je v Sloveniji dovolj, kot so sporočili iz Ministrstva za gospodarstvo. Minister Zdravko Počivalšek pa se je z vodilnimi v družbah Petrol, MOL in OMV srečal in ocenil razmere na trgih. Mi pa smo s tem prišli do konca nocojšnje oddaje, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Spet smo skupaj jutri. Lep preostanek večera in lahko noč.